pozdravljeni. Smo pred izzivom, kako iti s tokom sprememb naprej. Kako aktualne razmere razumeti globlje in celostno. Vsem nam je skupna zemlja. Potrebno se je ponovno povezati z zemljo. To je temeljni vzrok za nastale ekološke in zdravstvene težave povsod po svetu. Kako se soočiti, kako razreševati izzive, poskrbeti zase in se ponovno povezovati z naravo in zemljo, bomo skupaj spregovorili na YouTube Live dogodku v četrtek 12.11. ob 8.00 zvečer.